Ma, res je bil težek teden, pa ne bom povedal še zakaj. Tako da, imeli smo pa dve težke tekme, tako da igrati na tri dni brez priprave za samo drugo tekmo je zelo težko, no, bi rekel. Tako da olajšanje neko, ja, seveda, zaradi tega, ker se ustvarja predvsem spoh po prvi tekmi v Švici, kjer so fantje odigrali dejansko dobro tekmo, se ustvarja neka atmosfera, ki meni absolutno ni všeč, tako da jaz ne vem, kaj nam ni jasen. Danes je bilo treba fante podpreti, dvigniti jih zaradi tega, ker so zaslužili, jaz tolih nisem čutil. Niste čutili tega? Ne, nisem čutil. Navijačev je bilo nekaj več kot 6000, ves čas so navijali. Ja, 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 v redu, lejte. Čestitke fantom, mi smo vedeli, v polčasu smo rekli, predvidevali smo, da bo točno takšna tekma. Estonija je izredno izkušena ekipa, kar smo povedali že pred tekmo, fantje so morali biti potrpežljivi, dali smo gol, tako da lih žvižgi v polčasu, mi pa lih niso bili všečno, tako da. Pa kaj vas morda še moti? Glede na to, novinari sprašujemo, vi odgovarjate, se čuti, da je morda preveč negativna klima ali ne? Ma, gledajte, ni problema. Ne bi diskutiral o tem, tako da zmagali smo, to je pomemben, tretji smo spet, tam smo, kjer nam je mesto, tako da. No, na tisti tekmi proti Švici se je veliko govorilo o menjavah, češ, da niso bile prave, tokrat ste zadeli z Ljubljankičem. Kaj ste pridobili s tem, ko je prišel Ljubljankič? Nisem jaz nič zadel, niti tako da. Je pa Ljubljankič nekako prinesel. Kaj je Ljubljankič morda prinesel? Strokovnjaki, predvsem tisti, ki imajo trenerske licence, ki hodijo v studije, ne i rajši doma sedijo in jaz sem najboljši trener, ko gledam doma Barcelona, Real Madrid tekmo, točno vem, kva naredi trener nasprotne ekipe na robe. Pa vendar v filharmoniji, ko se vse pogovarja, ste dejali, da radi slišite kritiko, če je prava. Ja, samo take kritike, ki ni prava, je pa absolutno, nima veze nobene. Je to tisto, kar vas je motilo? Ker ekipa, če brani, ne, ekipa brani z desetimi in če napada z petimi, šestimi, je to, ampak ekipa brani z desetimi, ne, tako da ena menjava ali pa dve absolutno ne more v takšni meri, kukor je bila tekma v Švici, ne more vplivati, tako da. Pogledajo potem naprej, dve tekmi vas še čakata, morda bolj optimistično, da ne boste toliko. Ne, ne, optimistično. Ustvarjala se je klima, ker bi nekomu bilo zelo všeč, da smo mi danes zgubili, tako da to mi ni všečno. Tako da tisti vsi, ki so zdaj malo jezni spet, pa bojo rekli, spet je Katanc takšen in drugačen, ne. V redu to ni, no. Kako pa fantje potem to doživljajo, če ste vi tako razočarani? Fantje so super, ne, fantje so super. To je, jaz že vem, kaj in kako, tako da. To je vseeno nekaj besed še proti Litvi. Zdaj bo en mesec časa, da tudi fantje pride v še boljšo formo. Veliko se govori o tem, da v drugem polčasu nekako padejo fantje. Torej bo dovolj časa. Lejte, jaz spremljam ekipo za razliko od tistih, ki potem pridejo komentirati. No, to me motne. Oni ne vejo absolutno nič, iz kakimi težavami se mi ukvarjamo. Tudi novinarji, velika večina, 90% sploh nimajo, ne gledajo niti enkrat naše igralce, ki igrajo v tujini. Preberajo preko neta, kva so gledali, kaj so pogledali. To je zelo danes enostavno. Tako da potem pa komentirati, kaj je vse treba iz to reprezentanco narediti. Ta reprezentanca trenutno je zopet v enem ustvarjanju. Danes so bili na igrišču fantje, ki so stari, vemo koliko, velika, zelo veliki jih je bilo, od Krhina, Kampla, Strune, bom pozabil, sigurno kjerga. In zdaj, če želijo določeni novinarji ali pa mediji naresti iz fantov 22, 23 let stare, 30 let stare, ne, pa iz igralci, ki imajo 10 tekem, če hočete narediti, da imajo že 100 tekem, ja, to ne gre, ne. In določena šola bo morala biti, davek bo bil plačan in ta reprezentanca še stoji absolutno odlične tekme, smo dve odigrali, v kakem stanju je
reprezentanca v tem trenutku bila. Hvala lepa, Srečko, in upajmo, da bo vse nekoliko bolje potem, kar se tega tiče, tudi pred naslednjimi tekmami. Ja, hvala vam.